Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na kanalu Televizija AS, tokrat v volilni oddaji. Namreč za vas pripravljamo serijo volilnih oddaj, kjer vam bomo predstavili kandidate in kandidatke, ki kandidirajo na letošnjih evropskih volitvah. Tokrat je v našem studiu v gosteh nosilec kandidatne liste, gospod Uroš Lipušček, ki kandidira se podporo Desusa in pa Dobre države. Gospod Uroš Lipušček, lepo pozdravljeni pred našo kamero. Dobar dan. Pa gospod Uroš Lipušček, kako to, da ste se odločili, da boste kandidirali na letošnjih evropskih volitvah? No, to je seveda dobro vprašanje. Glede na vse bolj zaostrene mednarodne razmere, tako v svetu, kjer divjata dve hudi vojni, kot tudi na negativno dogajanje v Evropi, posebej tudi v Evropski uniji, pa tudi dogajanje pri nas doma, ki ni ne gre povsem tako, kot bi si želeli, je bila enako spodbuda za mene, da se vendarle prelijem svoje dolgoletne mednarodne izkušnje v neko novo dejavnost in da prispevam, poskušam prispevati nekaj k temu, da bi bil svet, predvsem pa tudi Evropska unija, boljša, kot je doslej. Jaz mislim, da smo dolžni prispevati, meni sicer pravijo, da ti si star, pet v penzion, ampak vendarle izkušnje tudi nekaj pomenijo in jaz te izkušnje imam in mislim, da sem med kandidati, ki letos kandidirajo, eden najbolj pripravljenih in ljudi, ki pa imajo nek drug pogled na svet in jaz mislim, da je to važno. Ker to, kar se meni zdi tukaj pri nas doma, ko razprav vidim debate, tudi zdaj televizijske debate, na katero mene sicer ne vabijo, vidim, da ponavljamo ene in iste argumente. Mi ne moremo iti tako naprej. Treba je preliti neke mednarodne izkušnje in jaz imam tukaj določene različne poglede, zato ker sem toliko let, skoraj 30 let preživel v tujini in sem dobil nek drug občutek, gledam na stvari strani in mogoče bi nekatere moje, recimo, inovativne pobude lahko prišle prav tudi za reševanje, recimo, določenih vprašanj, kot je, recimo, najnovejši zaplet s Hrvaško glede ribičev in tako naprej, ker mi, če bomo ustrajali pri tej politiki, čeprav dejansko imamo prav, ampak dejstvo je, da smo strateško manj pomembna država, kot je Hrvaška in Hrvaška na vseh teh sodiščih dobiva. In mi se lahko še tako pridušamo in govorimo, da je vse skup krivično, ne bomo spremenili razmer. To pomeni, da je treba ustvariti neke nove pogoje, na drugačen način začeti in jaz imam tukaj seveda določene poglede, en določen pogled nov, kako jaz mislim, da če govorimo zdaj o tej Hrvaški, ne more več iti naprej po tej mednarodni pravni poti, ker tudi Hrvaška ne bo spoštovala in ne spoštuje niti arbitražnega sporazuma, ampak da bo potreben politični dogovor med eno in drugo stranjo, tako kot so v zgodovini to že počele nekatere države, tudi velike države, in to je bila edina rešitev, da se je tak spor razpletil in jaz mislim, da bodo bodoče generacije, ki prihajajo bolj tolerantne, kot je sedanja, boljše, širše, da bo Evropska unija se še naprej razvijala, kar pomeni, da bodo možne nove, druge rešitve, ne pa oski nacionalistični interesi, kar danes prevladuje v Evropi. In jaz mislim, da tukaj je ta glavni problem Evrope. Evropa se ne sme zapreti, Evropa mora sodelovati in potrebne so nove pobude, posebej, kar zadeva mir. V našem glavna točka našega programa je mir, mir, mir in še enkrat mir. Zakaj mir? Ker če bodo šle razmere po svetu v tej smeri, kot gredo danes, bo svet postal prizorišče vojn, posebej tudi Evropa in to je konec. Tudi Evropske unije in tudi Slovenija. Jaz mislim, mi smo življenjsko zainteresirani, da Evropska unija obstane, da se razvija in da smo mi njen sestavni del, čeprav v Evropski uniji opažati zdaj tudi tendence zapiranja dejstva, da bi samo recimo neka ozka skupina držav vladala, da bi prišlo do federativnega odločanja, v katerim potem majhne države ne bi imele nobene moči. Jaz mislim, da je treba razvijati sodelovanje in demokracijo v Evropski uniji in jaz s temi pogledi, ki sem si jih pridobil v tujini, ko sem bil skoraj 30 let zunaj, mislim, da bi lahko prispeval
k razreševanju teh vprašanj, čeprav je jasno, da en človek ne more spremeniti veliko, ampak mislim pa, da če bom prišel v parlament, in mislim, da bom, bom zagovarjal absolutno stališča, nacionalno stališče Slovenije. In še nekaj moram podarjati, naša lista je prva lista, ki ni samo strankarska lista. To je neuradno lista civilne družbe. Zakaj civilne družbe? Zato, ker je na naši listi 5 predstavnikov, ki niso v strankah, in samo 4, ki so v strankah. To pomeni, civilna družba ima tukaj prevlado. In drugič, ko bomo mi zmagali in ko bom jaz poslanec, se bom posvetoval ne samo s političnimi strankami in oblastmi v državi, ampak predvsem tudi s civilno družbo, da ne bo več tako odrinjena, kot je doslej. Kako ocenjujete delo teh evropskih poslancev v mandatu, ki bo dejansko sedaj v tem zadnjem mandatu, v teh zadnjih 5 letih? No, jaz nisem zelo natančno to spremljal, zadnje čase sem zelo spremljal. Mislim, da smo tudi premalo obveščeni o delovanju evropskih poslancev. Mislim, da je treba uvesti nek sistem, da bo javnosti povsem jasno, o čem razpravljajo, kakšna stališča zazemajo in kako volijo. Recimo, naj vam dam en podatek, da je vseh 8 slovenskih poslancev pred, ne vem, mesecem dni glasovalo za resolucijo, ki zahteva od držav članice Evropske unije, da po svojih močeh dajo Ukrajini rakete dolgega dosega. To pomeni, da bi lahko streljali do Moskve ali ne vem kam z njimi, in še več, da bi 0,25% družbenega bruto proizvoda vse države članice na letni ravni odvojile za vojaško pomoč Ukrajini. To pomeni, da so se te poslanci opredelili za nadaljevanje vojne do zadnjega Ukrajinca. Oni nimajo mandata, da bi Slovenijo zadolžili, oziroma da bi brez posvetovanja z parlamentom in javnostjo sprejeli sklep, da bomo mi vsa leta naprej dajali še 0,25% družbenega proizvoda za oboroževanje. Ker kaj to pomeni? To pomeni manj socialne države, to pomeni nižje pokojnine, to pomeni manj javnega zdravstva, to pomeni manj javnega šolstva, in tega poslanci nimajo. In v tem pogledu sem jaz kritičen do evropskih poslancev, predvsem pa mislim, da je treba vzpostaviti nek sistem, da bo javnost imela vpliv na poslanca, in drugič, da bo sploh vedela, kaj se v Evropskem parlamentu dogaja, še posebej, ker nov parlament se bo soočal z nujnostjo obsežnih reform. Evropska unija, takšna kot je danes, ne more obstati. Nastala sta 2 bloka. En blok so suverenisti, ki striktno zagotavljajo samo spoštovanje suverenosti, brez kakršnekoli solidarnosti. Na drugi strani imate federalistični blok, ki ga vodita Macron in nemški kancler Scholz, ki se zauzema za neko federativno ureditev Evrope. Jaz mislim, da je ena varianta in druga v celoti, ta suverenistična sploh ne ustrezata našim interesom. Evropska unija mora ostati skupnost suverenih držav, ki bodo soodločale in ki bodo do vseh pomembnih odločitev prihajale s konsenzum. Zato naša lista, mi zavračamo poskuse, da bi odpravili načelo soglasja oziroma veta, ker to pomeni, da mehne države praktično ne bomo imele več prav nobene možnosti, da bi vplivali na sklepe Evropske unije. In jaz mislim, da v tej smeri se bom jaz v Evropskem parlamentu tudi zavzemal. Velika tema letošnjih evropskih volitev so tudi te migracije. Kakšno je vaše stališče, ta prihod teh migrantov izven Evropske unije, v samo EU? Kako vi gledate na to? No, migracije so bile in bodo. To bo vprašanje, ki bo obremenjevalo Evropo še mnogo desetletij. Prvi zato, ker se Evropa hitro stara
In mi rabimo migrante za to, da če hočemo ohraniti naš življenjski standard. Sam pogledajte, v gostinstvu, evo, imate zdaj že veliko Filipincev in iz drugih držav natakarjev, ker naših ljudi ni več. To pomeni, mi smo obsojeni na to, da sprejemamo migrante, ampak to pa mora biti urejena politika in Evropska unija je sprejela akt o migracijah. To je en korak naprej, čeprav ne v celoti, zato ker še vedno po mnenju recimo nevladnih organizacij in Amnesty International še vedno določa, omogoča določo diskriminacijo migrantov in tako naprej. Mislim, da je to vprašanje, ki nas bo Evropo obremenjalo še zelo, zelo veliko let. Mislim pa, da je potrebna tolerantnost tudi z naše strani, ampak tudi z strani prišlekov, ne da bodo oni vseljevali nam naše njihove vrednote, ampak da se bodo postopoma integrirali v našo družbo. Realnost je nažalost takšna, da Evropa čez 50-100 let ne bo več takšna, kot je bila danes. Prišlo bo do mešanja, ne samo zaradi vojn in vsega tega, kar se dogaja, pritiska na Evropo, ampak tudi zaradi podnebnih sprememb. In drugič, nekateri, recimo posebej z afriškega kontinenta, tiste države, ki so bile zatirane, tisti narodi, posebno v Afriki, pravijo, evo, mi smo bili žrtve kolonializma, zdaj ne pa Evropa plača ceno za to. In recimo, to je tipičen primer, je to primer Francije. In seveda ceno za to bomo pa sedaj, ko smo v Evropski uniji, plačali tudi tisti, ki nismo bili kolonialisti. To pomeni, da je to zelo zapleteno vprašanje, da nas bo obremenjevalo, vendar jaz mislim, da je potrebna strpnost, ker tega trenda ne bomo spremenili, tudi če še tako visoke zidove okrog Evrope postavimo. Ko gledate vi na postavitev oziroma ta poskus postavitve teh azilnih centrov po Sloveniji, kot je recimo to v središču ob Dravi, pa mislim, da tam dole v spodnjem delu tudi pri Brežicah, tak pristop države morda do lokalnega prebivalstva, kako vi na to gledate? No, jaz mislim, da se mora, da je nemogoče, da država arbitrarno določi, kje bodo ti centri, da je nujno, da pride do dogovora z lokalnimi skupnostmi in lokalnim prebivalstvom. Absolutno, jaz nisem proti temu, zato ker taki azilni centri vendarle spreminjajo kvaliteto bivanja in praktično te lokalne skupnosti se spreminjajo, zato je potrebne smiseln dialog, strpen dialog in država ne more vseljevati ljudem neke rešitve, ki bi jih prizadele. Kakšne so recimo vaše pričakovanja na volitvah, ki bodo 9. junija? No, jaz mislim, da bom izvoljen, sicer sem bil in sem še predmet bojkota, posebej strani nacionalne televizije, ko sem bil glavni govornik na proslavi dneva upora na Nanosu, to je bila osrednja proslava na Primorskem, me niti omenili, niso recimo Radio Koper, da sem bil glavni govornik. To se nadaljuje sedaj tudi, se še naprej nadaljuje, ampak vendar vidim tudi, ko razpravljajo med sabo samo parlamentarne stranke, potem v tistem podcastu, ko se ljudje oglašajo, se moje ime vedno in znova pojavlja, kar pomeni, da imam v javnosti določeno ime. In jaz hodim zelo veliko po Sloveniji, imamo zelo veliko stikov, dobivam tudi na Facebooku in na teh družbenih omrežjah veliko podporo, tudi strani ljudi, tako da jaz mislim, da se bo uresničila napoved tega strokovnjaka Valikona, ki je v oddaji Studio za 17. na Radio Slovenija 1, rekel, da bomo mi, naša lista, da bo ena od presenečen volitev. Zakaj? Zato, ker smo začeli govoriti o pravi temi, to je mir. Če ne bo miru in če bo vojna in če bo prišlo do povečanja vojaških stroškov, to, kar nam sedaj Evropska komisija napoveduje, pa tudi nekateri evropski politiki, to pomeni, če bo evropska ekonomija šla v smeri vojne ekonomije, to pomeni veliko tveganje za neko vojno v Evropi, predvsem pa v prvem koraku pa velik padec življenjskega standarda vseh nas in to moramo preprečiti. Gospod Lipuček, hvala lepa za obisk našega studija in hvala lepa za zanimivo debato. Hvala.